zdaj vam prikažemo slovenske bankovce, ki boste tudi bodoče nekoč imeli, čeprav mislite, da jih ne boste imeli. In to je prvi bankovec, se vidite, kaj piše tukaj, piše takole. Zelo pomembno. In to je kdo drug kot Primož Trubar. Pojdimo naprej. In kdo je to? Naj vas ne motijo ti avtomobili. To je, se razume, Janez Balvazor. Janez kot jaz. Pojdimo naprej. No, tole je, se razume, Jurij Vega, naš znameniti Jurij Vega. Ga vrnemo nazaj. Pojdimo naprej. To je znameniti Jakopič, Richard Jakopič, da smo zelo natančni. Ga vrnemo. To je pa posebna čast nam je, da imamo tudi glasbenega ustvarjalca. To je Galus. Ga vidiš? Galus. In kdo je to? To je gospod vseh gospodov, samo da počakate. Da ga poberemo ven. Vreden je 500 taka. Se ve, Jože Plečnik. Vrnemo tega Jožeta Plečnika na mesto. In samo bomo to popravili, da ne bomo uničili tele. Tole je gospod vseh gospodov, največji slovenski pesnik, France Prešern. Zanimivo, zanimivo, da je bilo Prešernov izdelani, koliko, povedite, mislim, da boste vreli. Štirje, Prešerni so bili darjeni. To kaže tudi te številke. At, tole, tole. Vidite, tisti, ki se spoznate na te stvari, tisti, ki se ne, pa tako in tako, ni pomembno. In tole je znamenita slikarka, ki je vredna bila 5000-aka, naša Ivana Kobilica. Kobilic je bilo, povedite koliko? 5. No in zadnji, najbolj pomemben Slovenec v našem bankovcu, v bankovcih, kjer smo zelo natančni, je ta gospod, ki imenuje Slovenci za to, kar seveda tudi so, seveda tudi so, tako jih imenuje. To je to. Ta gospod je Ivan Cankar. In ta Ivan Cankar pravi, da so Slovenci hlapci. In pravi ima, Slovenci so hlapci. To je bilo vse. Hvala ti.